Lepo pozdravljeni, najprej iskrena hvala, ker ste prišli, v tako krasnem številu ste se zbrali, da mislim, da lahko rečem tudi v imenu naše današnje gostje, da je to res velika čast, tudi za njo. Čeprav danes je dan, ko slavimo ženske, mednarodni praznik ženske in naj tudi v imenu knjižnice čestitam vsem vam, ženskam, ki ste danes tukaj, ki ste se odločile tudi na tak način konec koncev počastiti tale praznik, da se zberemo. Ob temah, ki so morda po eni strani lahkotne, po drugi strani pa tudi zelo pomembne za vse nas. Naša današnja gostja namreč odpira večer v takem posebnem času, tudi za vse nas, za Slovenijo. Konec koncev živimo v času, ko je v državnem zboru največje število poslank v zgodovini, ko imamo prvo predsednico države, in ko imamo tudi prvo predsednico državnega zbora. Zelo me veseli, da ste tukaj danes večer. Dobrodošli. Najlepša hvala, res iskrena hvala, da ste prišli. Da vas zanima v bistvu tudi moje drugačno delo, kot ste ga morda vajeni, in da boste videli, kaj vse ženska lahko skriva v sebi. In te skrivnosti bomo skušali vse malce nakazati, časa je res malo, na začetku zato morda kakšna tehnična zadeva, da se ob koncu ne bomo lovili, torej, ker je seveda naša gostja tudi še vnaprej zelo zasedena, bomo torej natanko ob 8 morali zaključiti. Zato torej, če boste želeli in knjige in vse ostalo, se lahko potem ob koncu tamle ustavite, so že podpisane, vas čakajo. V vsakem primeru pa bomo začeli s tem, kar je danes v tem trenutku za vas pomembno, to, da ste ne le v vseh različnih vlogah, se pravi, poznamo vas kot sodnico, poznamo vas kot političarko, poznamo vas kot mamo, kot žensko v mnogih oblikah, ste pa vendarle pisateljica. In to, mislim, da vsi tisti, ki ste tukaj, zdaj to že veste, kaj ne? Ampak me zanima, koliko recimo pa vas je to vedelo še kakšen mesec nazaj? A, za knjižnico, kar dober odziv. Ampak je pa res verjetno, da marsikoga preseneti, da tako uspešna ženska na tako različnih področjih najde ne samo čas, ampak tudi voljo za to, da napiše en tak debel špeh, rečemo štajerci, ne? Kot je tale tukaj in tale moja, je res se vidi, da prebrana in natrenirana na različnih koncih. Kako to v bistvu, da sploh posežete po čem takem, po takem izzivu? Veste, ko mene sprašujejo, kaj sem, ali pa ko me najavljajo, ne, velikokrat seveda zdaj predsednica državnega zbora, političarka in tako naprej, ali pa uspešna ženska. Pred časom v bistvu sem bila popolnoma neznana in sem v bistvu popolnoma ista, upam, da tisti, ki me poznate odprej tukaj, lahko potrdite te besede, da sem bila popolnoma ista. Nek vrtinec življenja je bil tisti, ki me je izvrgel ven. Nekaj je bilo zunanjih okoliščin, nekaj je bilo notranjih okoliščin. Tako da mi je včasih nerodno, ko ženske, ki, bom rekla tako, so že dolgo na površju, na sceni, vidne, kakorkoli, pristopijo k meni in mi rečejo: "Zelo sem počaščena, da sem vas spoznala." Ne, jaz sem počaščena, da sem vas spoznala, zato ker se zelo dobro zavedam, kakšna čast mi je v bistvu bila dana, da lahko zdajle pred vami takole nastopam. Poglejte, tule so moja dva prijatelja pravzaprav iz založbe, ki sta me spoznala v času, ko ni bilo še nič od tega, ne? Ni bilo še nove sestave državnega zbora, tudi se ni odvil ti slavni disciplinski čarovniški postopek, ki sem ga jaz sama doživljala, ne? Tako da je pravzaprav, včasih jo prav sprašujem, a ni zanimivo, v kakšni vlogi se zdaj srečamo.
Ampak kakorkoli, prav, življenje pač ima svoj namen in če je namen ta, da pač jaz pridem v svojih ne več tako rosnih letih, ne, tudi jaz že imam kar nekaj križev, ne, pa kakorkoli, ne, sej nikoli ni prepozno. Ne. Če je pač življenje želi, da v tem času nastopim in pač nekaj dam, ker od zdaj je družba meni dajala konec koncev, ne, vse, od srečnega otroštva, dobrega šolanja, možnosti, da sem tudi videla kaj sveta. Je zdaj čas, da jaz vračam nazaj. Tale knjiga je nastala kot, seveda, knjigo napišeš, ker si pač želiš napisati knjigo. Ampak jaz sem se odločila, da če bom kdaj napisala knjigo, vedno sem rada pisala, rekli so, da dobro pišem. Sem se odločila, da bo ta knjiga, da bo to knjiga, ki bo imela neko sporočilo, ki ne bo zgolj samo lahkotno branje. Zdaj, seveda, nisem si želela pisati tako, da ne bo nobeden nič razumel, ne, ker danes se mi zdi že, da so... ne vem, prihajajo po nagradah, segajo tiste knjige, ki so že take, da jih razumejo samo literarni kritiki, ne, jaz sem želela pisati za ljudi, približati sem jim želela nekaj zgodovine, to je moje področje, to je moje strokovno področje, s katerim sem se ukvarjala, pravna zgodovina in ko sem začutila, da imam toliko znanja, da lahko napišem zgodovinski roman, zgodovinskih romanov ni veliko v slovenski literaturi, da ga lahko napišem in to o obdobju, ki tudi ni prav predstavljeno na veliko, a ne, v slovenski zgodovinski literaturi, takrat sem se je pač porodila neka zgodba, verjetno je nekaj tudi avtobiografskih prvin, gotovo, če pišeš v prvi osebi, in nastal je ta roman, nastajal je v bistvu spontano, jaz sem vedela, kakšen bo začetek in kakšen bo konec, vmes je pa pač se dogajalo, ko sem pisala. Je v bistvu kar nekaj strani, no, ampak kot mi bralci povedo, se bere zelo hitro, in upam pusti občutek na pol katarze. To se pravi, ni popolno očiščenje duše, ki se, naša duša, ne, ki je v bistvu prizadeta s tem, ko beremo knjigo, ne, se ne pozdravi popolnoma, ne, ampak vsaj delno. Zakaj je temu tako? Zato, ker potem o tem razmišljamo. In jaz upam, da mi je uspelo narediti nekaj, o čemer bralec potem še dolgo razmišlja in čuti. Ampak zanimivo pa je tudi, da ta vaš izlet, pravzaprav pisateljske vode, ni izlet. Nekje sem prebrala, da ste, oziroma slišala, da ste v bistvu pisali že od svojega ranega otroštva in da ste že pri 11 letih imeli eno zelo zanimivo dogodivščino, ki ni vsak dan za vsako 11-letnico. Že takrat ste napisali prvo knjigo, ki ni ostala v vašem najstniškem predalu. Ja, res je. No, to je bila seveda na taka otroška povest, recimo temu, ki se je zdela zanimiva takratnim radice, na radio televiziji Ljubljana še takrat, no, in je bila knjiga potem spremenjena v radijsko igro, ki se je vrtela zjutraj, mislim, da ob 7. ali 8. uri med počitnicami. Ne. To je bilo to, kaj več takrat se ni zgodilo, potem so prišle velike spremembe tako v državi kot v mojem življenju in je ta pisateljska žilica malo zaspala. Ne? Jaz sem potem že mislila, da morda je celo izginila, ampak očitno sem jo uspela prebuditi. No. Ja, kaj jo je ravno prebudilo? Ne? Vas zanima toliko stvari. Ne? Knjiga, vendarle jo moramo v kakšnem stavku ali dveh opisati, ne vem koliko jo je prebralo med vami knjigo, boste spet dvigovali roke kot v šoli. Ja, kar nekaj ljudi je torej knjigo že prebralo, pa verjamem, da je ostali prav tako boste. Knjiga se res izjemno hitro bere. Gre pa torej za zgodovinski roman, ki prinaša zgodbo o Greti, o krasni, zelo brihtni
ženski doma iz Lichtenwalda, iz vaše sevnice, ne? Ja, to ste si vzeli po svojem. Ja, seveda, ker jaz sem v sevnici odraščala, jo poznam. Poznam zelo dobro sevniški grad, ki ima tukaj precejšnjo vlogo. Ja, knjiga govori o ženski, ki ni živela v pravem času. O ženski, ki je preveč vedela in preveč ljubila. In kot takšna bila zato tudi doživela usodo, kakršno je doživela. Seveda, knjiga pa prinaša več kot samo zgodbo te ženske, prinaša še ogromno nekih zgodovinskih okoliščin takratnih, ki sem jih želela vplesti v zgodbo, zato da bi bralcu prikazala duh tistega časa. Seveda se s to sem morala jaz vpeti v zgodbo spretno, da sem v dejansko neko kmečko okolje, ne, prinesla zgodovino Evrope. In to naredi tako, da je seveda verjetno, ne, ko se pač bereš Gretino zgodbo, da zveni verjetno, da so se ljudje takrat tudi lahko tako pogovarjali in doživljali take stvari, kot so opisane v knjigi. In ko človek prebira to zgodbo, čeprav bi se trudil recimo iskati kakšne netočnosti, zato da bi jo lahko kje za kakšnim vogalom potegnil za uho in rekel, no, to ste si pa čisto izmislili, to moram priznati, da je zelo težko. Tudi na Goodreadsih, na eni od aplikacij, ki jo verjetno tisti ta hudi bralci v digitali tudi poznate, se nekako ne najdejo neke kritike, kjer se ponovadi kar hitro o kakšnih zgodovinskih zmotah. Že na začetku sicer opozorite, da baron, ki ga omenjate, torej je morda živel kakšno desetletje pred tem, ja, ampak ostale stvari so pa precej resnične, ste jih dobro raziskali. Kako to, da vas to sploh zanima in da ste se zakopali v te reči? To ste morali prav kopati in iskati. Veste kaj, to obdobje zgodovinsko, to se pravi 17. stoletje, je izjemno, seveda je dolgo obdobje, ne, ampak je tudi zanimivo obdobje. Zakaj? Takrat že mi zakorakamo kar globoko v novi vek, nismo več v srednjem veku, ne. Marsikdo misli čarovništvo in čarovniški procesi, to se je dogajalo v temnem srednjem veku, pa to ni res. Srednji vek je bil pravzaprav precej svetu v primerjavi s tem, kaj se je dogajalo kasneje. Srednji vek je bil obdobje visokega feudalizma, ko so rastli gradovi, ko se je razvijalo viteštvo. Ja, bile so tudi krvave stvari, križarske vojne in konec srednjega veka pride en večji, v bistvu prvi, no, pa zelo grozljiv val kuge, tudi na Slovensko, ki je pomoril skoraj pol Evrope, ampak najhujše stvari v smislu tega, da so ljudje bili sposobni druge obdolževati česa takega, kot je čarovništvo, to pa doživimo v novem veku. Zakaj? Zato, ker konec srednjega veka in začetek novega veka prineseta neko prebujenje pri ljudeh. Veliko je pri tem imela črna smrt, kuga, ko ljudje začnejo dvomiti v tisto, kar so prej stoletja verjeli. Bog je, nihče se ni spraševal, ali je ali ni, no, z pojavom nek česa tako groznega, kot je kuga, pa se ljudje začnejo spraševati, če Bog res je, ne? Ker če je, zakaj je nekaj tako krutega storil človeštvu. Tudi cerkev počasi zapada v dekadenco, v bogatstvo, to ljudje gledajo in pri ljudeh se začne prebujati ta raziskujoč človeški duh, ki je potem s humanizmom in renesansom šel iz steklenice, še bolj pa z reformacijo. To je čas, ko človeštvo zakoraka na eno novo pot in hkrati čas, ko ga vse reakcionarne sile silijo nazaj. A veste, vedno je tako, ne? Ko ljudje začnejo napredno misliti, ne, vsi tisti, ki jim je udobno v tistem starem okolju, silijo to napredno misel nazaj tja, odkoder je prišla. In zato uporabljajo različne načine, ne? In najlažje je ljudi strašiti, ker prestrašeni ljudje so vodljivi ljudje, ljudje, ki razmišljajo, so pa nevarni. In tako je bilo vedno in tako še vedno je. In to me seveda, ravno me vlečete za jezik. Nekako ne morem mimo tega, da ne bi vlekla usporednic tudi z vašim življenjem konec koncev. In pa tudi s časom, v katerem smo. Kjer lahko rečemo torej, da včasih bi človek kar lahko rekel, da se je treba morda za kakšno stvar vprašati,
da je treba na novo domisliti, da je morda tudi veliko nekih strahov v tem času, v kateri se je treba znajti. Konec koncev pa tudi vam so skušali nekako naložiti nek strah, vam povedati, kdaj je treba biti tiho, kako se je treba obnašati, ne? Ja, da ja ne boste histerična baba, obleči, tako. Ne, ja. ja, seveda s tem, da seveda mene zdaj upam, ne morejo zvleči na pravo grmado, ne. Lahko ženskam zažigajo duše, kako drugače, ne pa teles. Boli pa nič manj, ne, čist tako. Ja, in veste, če se ne bi ljudje, kot so bili Giordano Bruno, Galileo Galilei, če te ljudje, če se ne bi spraševali, a ne, pa dvomili v neke obstoječe dogme, kako bi bilo danes? Protestanti, ki so pisali v vulgarnih, so rekli takrat jezikih, a ne, to se pravi ne v latinščini, ampak so prevajali Biblijo v nacionalne jezike, ki so želeli, da se mašuje v ljudskih jezikih. A ne. Kako, a veste, in če mi pomislimo, če te ljudje ne bi bili pogumni, kako bi bilo, a ne, če bi tiste stare reakcionarne sile zmagale. Ampak, naj vas potolažim, človeštvo že od začetka, odkar se je nekako razvila civilizacija, hrepeni po svobodi. In cela človeška zgodovina je iskanje svobode, vedno večje svobode. A ne? Ljudje so na začetku bili sužni nekateri, to se pravi, se jih je tretiralo kot stvar, popolnoma osebno nesvobodni. No? Potem so si izborili to osebno svobodo, so večino ljudi privezali na zemljo, ne? Niso smeli zapustiti svojega tistega fevda, kjer so delali. Ne? Govorim seveda o tem ta večjem, revnejšem sloju prebivalstva. Kasneje so jih zavezali kapitalisti, ne, da so jih privezali na svoje tovarne ali pa so jim omejili na nek način drugo svobodo. Ne. Ampak človeštvo vedno teži k svobodi in to bomo vedno počeli. In verjetno tudi danes nismo povsem svobodni, tako kot si želimo. In vsaka nova družbena politična ureditev bo prinesla več svobode. Jaz sem v to prepričana in nekoč bomo doživeli konec neokapitalističnega obdobja in bo prišel nek drug red. Bo, ker tako je. Verjetno pa bo zahteval neke žrtve. Vedno v zgodovini je bilo tako, da ko so se spreminjali, ko so se spreminjale ureditve, je to zahtevalo žal žrtve. Čeprav svoboda, če smo odkriti, je lahko tudi nevarna, torej, če ni v pravih rokah, ne? Kako že pravi o temu. Res pa je, da mora človek za to, da je lahko tako pogumen, da lahko počne stvari drugače, kot jih počne večina, da je lahko glasen tudi takrat, kadar nanj pritiskajo vsi drugi, mora biti zelo, zelo pogumen, kot sem rekla. Odkot vi črpate svoj pogum? Da tudi takrat, ko se kakšna vrata zelo zaprejo in treščijo na vas tudi z najvišjega vrha, ostanete in se postavite na svoje noge in ste pri tem ne celo samo, da stojite, ampak ste zelo glasni in jasni in rinete naprej. Ja, to je pa tako, kot sem napisala, ne? Močna ženska se ne zlomi, nobena veja ni dovolj težka, da bi jo pognila ali prelomila, ker se vedno ostane in gre naprej. Največji občutek svobode človek doživi takrat, ko se verjetno popolnoma prepusti življenju. Ko enostavno ne želimo več kontrolirati ničesar okoli sebe, ampak se prepustimo, da nas življenje nese, kamor nas nese, in ko se tudi ne bojimo padcev. To je verjetno tak največji občutek neke osebne svobode. Se mi pa zdi, da ljudje pridemo do tega občutka, moramo doživeti neko osebno tragedijo, neko travmo, moramo imeti kakšno težko izkušnjo, izkušnje drugih se nas ponavadi ne pretresejo, tako kot naše lastne. Tako da, veste, prebojeni in razsvetljeni so ponavadi tisti ljudje, ki so imeli kakšno tako izkušnjo v življenju in so veseli, da samo so in da živijo naprej in to je verjetno tisti največji občutek svobode. Tudi jaz imam tako izkušnjo.
za seboj. V to ne dvomim, torej tako v zasebnem življenju, kot tudi v seveda vašem strokovnem življenju ste verjetno marsikdaj doživela in marsikaj. Ampak je verjetno dobro tudi to, da si dovolimo včasih biti žalostni na tleh, tako kot je konec koncev bila tudi Greta, ki je šla čez velike življenjske izgube. V sami knjigi opisujete res grozljive reči za vsako mamo, verjetno najhujše, kar se ji lahko pripeti. Ampak vendarle torej nadaljuje s svojim življenjem in kar se mi je zdelo zanimivo, opisujete tudi eno tako tipično žensko krivdo. Pišete o tem, kako se Greta počuti grozno, ker kljub temu, da je umrl otrok, to lahko povem, to ni šekvarnik, doživlja tudi kaj lepega in se prepušča užitkom. In to je nekaj, kar se mi zdi, da ženske kar nosimo v sebi. Da bi se morda včasih morali kar dajati in dajati in Bog ne daj, da bi kaj lepega doživele ob tem. Tako sem vsaj jaz doživela to branje. Ja, tudi mislim, da v knjigi je še dvogovor z njenim mrtvim sinom, ne, ko se mu ona opravičuje, da si je dovolila za trenutek odmisliti tisto bolečino, s katero se je nekako kaznovala, ne. Vam bom, če ste že omenili, potem vam bom pa še servirala, ne? No, tako, izvolite. Sedela sem poleg groba in se v mislih opravičevala mrtvemu sinu za to, da sem si dovolila na trenutke pozabiti nanj. Govorila sem si, da si ne bi smela privoščiti takega užitka, ker še nisem zadosti trpela. Kdaj bi bilo trpljenja dovolj, nisem vedela. Morda ga nikoli ne bo dovolj. V mislih sem se karala, kako sem se lahko tako lahko miselno predajala telesnim užitkom, ko bi vendar morala žalovati z Markom. Sramovala sem se sama sebe in na misel mi je prišlo, da bi se kar prebičala in iz telesa izbila poželenje, ki sem ga čutila do tega krasnega moškega. Pogledila sem zemljo, pod katero je počival moj sin. Oprosti, oprosti, sem šepetala. Se mi zdi, da ženske kar poznamo ta občutek, a ne? To se pravi, nekako v nas, ne vem, ali imamo, da to sabo prenesemo, ali nas pač to tako vzgojijo, ali kakorkoli, da si ljudje ne smemo dovoliti biti srečni, da moramo sebe trpinčiti, ali je to, ne vem, ali je to ena krščanski vpliv, da je treba trpeti in trpeti in več, ko boš trpel, ne, bolj boš zveličan in bolj boš sprejet v božje naročje. Ne. Tako da, ja, bom kar težko odgovorim na to. Ja, jaz, kot sem rekla, sem živela in živim žensko dušo, in sem poskušala prikazati, kakšna je pravzaprav ta ženska duša. Pa tudi koliko bolečine prenese, ne. Živi kar naprej, ne. Kljub vsej bolečini živi naprej. In da si je treba včasih vzeti tudi čas, si obleči modro obleko ali pa rdeče čevlje? Absolutno, obuti rdeče čevlje, iti po mestu in jih še prav pokazati komu, ne. Tako da, če ne bo kdo opazil, ne, da jih prav pokažete, ne. In pomahati v pozdrav. Pomahati v pozdrav z obema rokama, ja. Tako. In naj bo to dovolj dobro navodilo za življenje, ne? Tako. Ja, nič ni narobe, če smo srečni, nič ni narobe, če si privoščimo drobne užitke. Lejte, življenje je eno samo, odmerjeno nam je zelo na kratko na tej zemlji. Kaj bo potem, ko nas ne bo več, ne vemo. Prav je, da poskrbimo za svojo srečo, no. Ja, in ko ste že pri užitkih, ne, to pa vendarle moramo omeniti kot ženska ženski in ko klepetava skupaj, ne. Moram priznati, da ste se me presenetili tudi z izjemno takimi nazornimi opisi intimnega življenja. Ja, tudi to je življenje, ne. Ja, seveda. Mislim, ne vem, jaz upam, da vam je bilo všeč, a ne, da, ne vem, vem, da sem komu tudi rekla, no, to pa preberi zvečer pred spanjem stran 93. Zdaj le imam občutek, da se hihitajo tisti, ki so knjigo že brali. Ja. Ne? Ja. Vsi ostali pa imate še to priložnost, da to odkrijete, kaj kmalo. Poglejte, v bistvu knjiga vam opisuje
pravzaprav celotno paleto čustev. Od najbolj goreče strasti do najhujšega trpljenja. Vse, kar ena ženska ali pa človeška duša premore. Ampak obenem je to napisano na način, da nam resnično znate prislikati življenje in da tudi vzpostavite kar marsikakšen razmislek. Tudi o religiji, recimo, ki ima precej veliko vlogo v sami knjigi. Nekako se mi zdi, da ste jo prepletli vse pore zgodbe in jo skušali prikazati iz zelo, zelo različnih plati. Veste, vera je seveda takrat igrala izjemen pomen v življenju ljudi. Bila je vpeta v popolnoma vse pore življenja. Takrat je bilo še oplemeniteno to z tem valom protestantskim, ne, ki je plusknul iz Nemčije tudi v Slovenijo. Jaz moram povedati, ne, kot zanimivost, v knjigi pišem o trubarski kleti, ampak gre za lutrovsko klet resnično. To gre za stavbo, ki seveda danes stoji pod Sevniškim gradom in kjer naj bi se maševalo tudi po luteransko. To je ena lepših stavb z lepimi freskami, mislim, da so ene lepših fresk na Slovenskem, izjemno akustična in prav vabljeni vsi, ne, ki morda še niste bili v Sevnici, da si greste pogledati, kje je Greta hodila na grad in kje se je srečevala s tem vitezom, ne, ki je kasneje postal baron. Tako da vera je imela ogromen vpliv. Poleg vere, poleg tega, da prikazujem vero z različnih, zornih kotov, pa ne samo krščanstvo, ne, celo islam pripeljem v zgodbo, vse z namenom ljudem pokazati to, poskušati na zelo poljuden način povedati, odkot prihajajo te veroizpovedi, vsem povedati, kako nesmiselno je danes pehanje za tem, kateri bog je pravi in kateri bog je boljši. In je zanimivo, no, eno zanimiva stvar, ki v knjigi napišem, je, ko so imeli ljudje več bogov, to so bili, ne, recimo Grki, Rimljani, je bil mir, ne, pravzaprav je bil mir s temi bogovi. Zakaj? Zato, ker jih je bilo dost in so se med sabo kregali. Ko so imeli enega boga, je bilo treba najti še enega, da se je sprl z njim. In vse te monoteistične religije, krščanstvo, islam, judovstvo na začetku, mislim, seveda prvo judovstvo, potem izhajajoče krščanstvo in islam, so vse dosti nasilne religije zaradi tega, ker potrebujejo neko drugo religijo, da se primerja z njo. Ne? Čeprav gre pravzaprav za religije, ki izhajajo iz istih korenin. To želim prikazati, ne? Da kako smešni smo ljudje, ne? Pravzaprav gre za istega boga v vseh treh primerih. In zanimivo je, da čeprav govorite o veri, torej, ki na koncu vendarle pripelje tudi do tistega ultimativnega konca v knjigi, do njih niste kritični v smislu nesmiselne kritike, ampak vendarle pravite, da je vera dobro, da je in da jo imamo. Ja, v knjigi sem napisala mogoče na parih mestih Bog je ljubezen. In veste, jaz sem potem to enkrat izrekla v parlamentu, na eni svečani sej, in so se vsi spraševali, kaj sem mislila s tem. Meni se pa samo fajn zdi, ne. Bog je ljubezen, ni lepo, ne. Nima nobenega nekega globljega sporočila, ampak samo to. Bog je ljubezen, to je univerzalna sila, ki veže vse okrog sebe. In to bi moral biti Bog. Ne? In to je nekaj, kaj se vleče čez celo knjigo. Ko bi le ljudje spoznali, da Bog je lahko samo to in nič drugega. In da bi seveda skušali čim bolj živeti na ta način. Ne? Tako, ja. Nas pa ta človeška narav včasih vleče kar na čudne konce in kraje. In vi jo opisujete dobro tudi v likih v vaši knjigi, ki so res zelo raznoplastni, zelo različni in prikazujete tudi tiste zelo temne plati, ki pa vendarle greti tudi ob samem koncu ne vzamejo moči. Ampak seveda, ko govoriva o čarovništvu, govoriva o tem zelo pomembnem času, pa mene zanima, zakaj je to sploh vas zanimalo, zakaj ste sploh šli raziskovati ta del, zakaj so vam čarovnice tako blizu? Ja, lejte, zato, ker sem jaz očitno potomka ene od njih, ne, ki je
zgorela na Grmadi, potem ko je že rodila tisto, ki je potem bila naprej, v glavnem. Ja, zato ker smo ženske doživele v tem obdobju, to se pravi 16. 17. stoletje, en genocid, jaz temu pravim, to je bil genocid nad ženskami, to je bila gonja po zatiranju vsega ženskega, kaj se je takrat zgodilo, več stvari je bilo od tega, da je cerkev se začela s čarovnicami ukvarjati, pa se prej ni, a ne? Kot sem že prej rekla, v srednjem veku hudiča ni bilo treba klicati na pomoč, da bi ljudi prestrašil, potem so ga poklicali iz pekla, so pa oboji bili zelo dosledni pri lovljenju čarovnic, tako katoliki kot protestanti. Seveda, z hudičem si prestrašil ljudi, ampak noben ni hudiča videl hoditi po cesti. Kar pomeni, da se je pač moral nekako utelesiti, ne? In kaj boljšega oziroma kaj bolj prikladnega, da se utelesi v ženskah, a ne? Ker so seveda bile slaboumnejše, bolj dovzetne za take stvari, a ne? In ženske so bile tiste, kjer se je hudič naselil. In ta se je seveda naseljeval v lepih ženskah, mladih ali pa takih, ki so kaj preveč govorile, ki so bile preveč glasne, in ženskah, ki so kaj vedele. Ker vedenje je bila domena moških in to se pravi, je bilo zelo nenavadno, da je kakšna ženska kaj vedela, ne? Še bolj nenavadno, če kaj pozdravila. Zelo na udaru so bile babice. Zakaj? Zato, ker moški niso prisostovali pri porodih, to je bilo v domeni teh porodničark, babic, hebanka jo imenujem, ta beseda prihaja iz nemške besede hebame, in so pri nas klicali hebanka. To so bile ženske, ki so porajale otroke in seveda porajanje otrok je bilo dejanje, ki se je včasih končalo slabo. Umrla je porodnica, umrl je otrok, lahko sta umrla oba in največkrat so bile seveda babice krive, da je bilo temu tako. Tako da biti zdravilka, biti porodničarka takrat je bilo izjemno tvegano. Po drugi strani so bile pa tudi druge ženske na udaru, to so bile pa tiste, ki so čarale, ki so se zbirale ob koncu tedna na bližnjih gričih in so zasramovale vero in so zasramovale Boga in hostije in so v bistvu iz mrtvih otrok čarale kakšne čudne napoje in potem privlekle nad kraje razne nesreče, bolezni in tako naprej. Tako da, to je bil en tak, ja, en splošen genocid nad ženskami. Zdaj, tiste ženske, ki so bile zapeljive ali pa ki so kaj vedele, te so ponavadi menihi preganjali v okviru inkvizicije, druge ženske je pa preganjala posvetna oblast. Tako da, na udaru so bile skoraj da vse. In če je neko žensko doletela obtožba čarovništva, je skoraj zagotovo končala na Grmadi. To, da bi se tega znebil ali pa dokazal svojo nedolžnost, je bilo praktično nemogoče. Postopek je bil dodelan, a ne, in je vedno, skoraj vedno vodil do obsodbe. Ja, zdaj le skušam najti ravno en odlomek, kar se mi zdi tudi pomembno za tudi konec koncev vas, če mi vse ne bo padlo iz rok. Namreč o sojenju in pa o sodiščih imate tudi zapisano mnenje v knjigi, ne? Kar se mi zdi, da lahko vlečemo tudi v tale čas. Pravite takole, oče, Gretin oče, seveda obstaja sodišče, obstaja več sodišč. Nekatera sodišča sodijo samo v sporih med podložniki, druga pa v sporih med plemiči. Potem so še sodišča, ki sodijo ljudem zaradi hudodelstev. Ampak sodišče ni kamnita zgradba ali ideja o nevidnem pravičnem razsodniku. Sodišče tudi ni Bog. Sestavljeno je iz navadnih ljudi, ki naj bi bili sicer vešči prava, so pa pod kožo krvavi kot vsi drugi. Vsako sodišče je zato mogoče podmazati, da razsodi tako, kot tisti, ki ga je podmazal, hoče. To no, ne velja več za današnje sodišče. To me je zanimalo. Ja, jaz si upam trditno, da kaj takega vsej svoji sodniški karieri nisem doživela ne sama, ne pri svojih kolegih. A ne. A veste, da se temu izognemo pač te podkupljivosti sodnikov,
Je pa tako pomembno tudi, no, da sodnikom omogočimo dostojno plačilo in pač, da poskrbimo za njihovo za dostojno preživetje. Tudi to jim omogoča neodvisno sojenje potem. To se pravi, tudi ta materialna komponenta je pri sodnikih pomembna. In to je eden od razlogov. No, ampak se v bistvu nisem hotela reči tega, da v resnici torej, da vlečemo iz tistega časa, torej zgodnjega novega veka proti danes, je pa res nekaj drugega, ne? Da pravo vendarle ne more doreči vsega. Torej, pravo ni tisto, ki na koncu lahko odgovarja za vse. Vendarle ljudje nosimo odgovornost in tudi pravo je zapisano po načelih tega, da smo neka osnovna moralna in etična bitja. Ja, lejte, zanimivo je, ne, da je kazenski zakonik takratni, ne, to je bil Constitutio Criminalis Carolina, tega je zapisal, to je bil pač zakon, ki je določal kazniva dejanja. In ta zakon, ki ga je zapisal Karel V, je določal tudi čarovništvo kot kaznivo dejanje. Ne? In kar je zelo zanimivo, ne, da v tem času, ne, to pravim, govorimo o 17. stoletju, to je že leto 1635, takrat mesta rastejo, takrat se tlačani osvobajajo te privezanosti na zemljo. Kako lahko takrat vznikne nekaj takega, kot je čarovništvo? Ne? Ampak glejte, zelo učeni umi tistega časa so bili sodniki in so vsi preganjali čarovnice in to dosledno. To, veste, to je bilo grozljivo, ne? Ko je sodnik, deželni sodnik, je bil odgovoren za tak hud zločin, kot je čarovništvo, prišel v kraj potem polovil te ženske, a ne, ki so se ukvarjale s čarovništvom. Te ženske so doživele grozljivo usodo potem. Kot sem že prej rekla, ne, kako so te veliki umi, dejansko doktori, ne, za tisti čas vseeno razgledani ljudje to v bistvu počeli. Žensko so najprej seveda vprašali, ali je kriva tega zločina, seveda so vse rekle ne, potem so jo slekli do golega, pobrili po telesu in iskali čarovniška znamenja. In čarovniško znamenje je bilo vsako znamenje na telesu, ki ni krvavelo, če si van zapičil iglo. Kako so to naredili? Ja, niso preveč globoko zapičili, ne, igle. To je bil že eden od dokazov, ampak kralj dokazov je bilo priznanje. Danes ni več priznanje, to je samo eden od vrsti dokazov, tudi če človek prizna, treba druge dokaze izvajati. No, takrat so se pa trudili, da so iz človeka izvlekli priznanje. In to so naredili s torturo, z mučenjem. Ženske pa tudi moški, sicer v manjši meri zaradi čarovništva, lahko pa zaradi drugih kaznivih dejanj, so bili podvrženi torturi. In ta je bila takšna, da sadistične fantazije mučenikov niso imele meja. Menihi so se trudili, da ne bi prelivali kri pri tem, ker je bilo prelivanje krvi nekrščansko, deželni rabli so si pa dali duška tudi tukaj. Od ščipanja prstov, puljanja nohtov, puljanja jezikov, puljanja prsi do čarovniškega stola, ki je bil tisti stol z bodicami, kot ga opisujem v knjigi, do železne device, kjer so prebadali dele človeškega telesa na način, da je povzročalo grozljivo bolečino, človek pa ni umrl. A ne? In ženske so seveda po takih mučenjih vse priznale, ali so pa umrle. In ko je ženska priznala, je bila še enkrat prevedena pred sodnika in morala ponoviti priznanje, ker tisto pridobljeno z mučenjem ni bilo veljavno. In seveda, če ni priznala, ne, je šla ponovno na mučenje, tako da enkrat je že priznala, pa je izdala še svoje, ponavadi so iskali še tovarišice, ne, da je potem ovadila še druge. Sodba je bila potem sprejeta tajno, ponavadi je bil to sežig na grmadi, ker čarovnico je treba uničiti do konca, tudi da ne bi kakšne relikvije ostale za njo. In seveda, glede na težo zločina, je bila ali mrtva ali pa živa privedena na grmado. Ne. Če se jo je sodnik usmilil, je doživela milostno smrt, preden so jo vrgli na grmado ali pa živa zgorela. Tako da to so bile grozljive stvari in tudi ne po ceni. Rabli so imeli cenike in to cenike za vsako stvar. Ne? Zdaj, če jo je žensko na grmado prevedel tako, da je ščipal z vročimi kreščami, je bilo dražje, kot če jo je brez.
In zemljiški gospodje, ki so morali plačevati te stvari, niso bili preveč navdušeni nad čarovniškimi procesi, ne? Ker so morali potem razpreti svoje mošnje. Ja, ampak tudi ne morem mimo tega, da ne bi tega po svoje vlekla v današnji čas, čeprav ne želim katastrofizirati, ampak se mi zdi, da ob 8. marcu pa vendarle lahko rečeva, da so pravice žensk tiste, za katere se pa zdaj v tem času zdi, da bi koga lahko tudi zelo motile. In da je vsak dan, kot pravijo ženske, ki so nam priborile današnje pravice, tisti, v katerem se je treba postaviti za pravice. Konec koncev volilna pravica tudi na našem koncu, recimo je bila vendarle precej zgodaj, glede na morda še koga, ki je veliko kasneje jo dobil, ampak tudi pravica do splava, pravica do nekih takih osnovnih človeških pravic, vendarle so ženske pravice, človekove pravice, ni samoumevna. In da vsak dan znova tudi vi izkazujete, da se je za nje potreba postaviti. Nobena človekova pravica ni samoumevna, ker nobena ni padla z neba. In v 17. stoletju nobeden ni vedel, če bi vi komu rekli, človekova pravica, bi vas samo debelo gledal. Človekove pravice so prišle s francosko revolucijo in kasneje z meščanskimi revolucijami in da niso samo umevne, vam lepo pokaže zdrs v največjo grozo v zgodovini človeštva in to je druga svetovna vojna in tisto vse, kar se je dogajalo, holokaust in vse drugo, kar je bilo v drugi svetovni vojni. To se pravi, da te pravice so bile priborjene, z njim, za to, da jih mi imamo, so naši predniki plačali s krvjo in vidimo tudi danes, kako lahko te pravice zelo, zelo hitro izgubimo. In kar se tiče pravic žensk, ja, ženske smo dobile na našem ozemlju pravico voliti po vojni, po drugi svetovni vojni, leta 45. Pravico do splava smo dobile kar hitro, v 50-ih letih uzakonjeno in potem v 70-ih letih upisano v ustavo. Zdaj imamo to zapisano v ustavi, ampak se pojavljajo glasovi, a ne, da pač bi morali to pravico ali ukiniti, ali omejiti, ali kakorkoli. In to se nekje tudi je zgodilo. Tako da te pravice je treba varovati, paziti na nje in vse skozi imeti v mislih, da nam lahko spolzijo. Da nam lahko kar spolzijo skozi prste. Ja, prav na današnji dan, torej upam, da ste prebrali katero od svaril, koliko se je v bistvu spremenil svet za ženske v zadnjih nekaj letih. Pravice žensk se zmanjšujejo, pravi tako OZN, kot seveda tudi ostali, recimo lanska odprava pravice do splava v ZDA, umik žensk iz javnosti v Afganistanu, pa tudi potem recimo še marsikaj drugega, tudi to, kar se ravno kar dogaja v Ukrajini. V Evropi so pravico do splava oslabili, recimo tudi pri naših sosedih na Madžarskem, tudi na Poljskem. Medtem pa recimo v Latinski Ameriki pa se obrača. Tam pa so liberalizirali pravico do splava med drugim. No in na današnji dan je treba povedati tudi to, da ženske v Evropski uniji še vedno v povprečju zaslužimo 16% manj kot moški. In da so to torej podatki, to niso izmišljotine, in da je verjetno na tak dan treba povedati tudi to in da s tem ni nič narobe, da se ne rabimo umikati, ko govorimo tudi ob neprijetnih temah. Ne, jaz mislim, da jih moramo vedno znova poudarjati in tudi ženske biti bolj, ne vem, bolj prizanesljive oziroma bolj moramo držati skupaj, ne? Ker včasih smo ženske največje sovražnice in v bistvu negovati tudi to svojo ženskost in vse skozi opozarjati na njo. Ne? A veste, meni so, ne vem, ob vstopu v politiko so rekli, skrivaj svoja čustva. Ne? Pa sem rekla, ne bom jih skrivala, če so vesela čustva, sploh ne bom skrivala. Ne? Nekako krguram še naprej. Ne? Pa ni vedno lahko. Ne? Je težko včasih zelo, ne? Bi človek rekel, pa kaj mi je tega treba. Ne? Ampak si rečem, ok, če lomim led, če je pač meni dana ta naloga in možnost, ne samo naloga, to je tudi privilegij konc koncu, možnost, da jaz lomim led za ženske, ki bodo prišle za mano in bodo lahko takšne, kakršne so.
Ne, sej ne zahtevamo nič druga. Pustite nas, da smo takšne, kakršne smo. In ne obsojajte nas za to, ne vem, kakšno, kako zgledamo, kaj damo nase. Ne. Jaz, hvala Bogu, ne, moram reči, sem nekako upam saj prebrodila tisto začetno obdobje, ne, ko so vsi gledali, zdaj, kaj dam, kaj obujem, kaj oblečem, ne, da zdaj resnično več poudarka lahko dam na vsebino. In sem rekla, dobro, bom pregurala to. Ne. In bom še naprej. Zakaj? Marsikdo me vpraša, ja, tako kot ste prerekli, odkje je ta pogum, ne? Ja, nekaj je življenjskih izkušenj, nekaj pa tudi način, kako sta mene starša vzgojila. Ne? In sem zelo hvaležna, da sem imela takšna starša, kjer je bilo popolnoma nepomembno, kakšnega spola je kdo. Ne? Mogoče sem imela celo še bolj dominantno mamo, ne? Ampak da je ona lahko takšna bila, je morala imeti razsvetljenega moža. Tako kot da je Greta lahko bila takšna, kot je bila, je morala imeti razsvetljenega očeta. Ne? Tako da, in prav je, da ženske stopimo naprej in počistimo pa nočem zdaj se grdo izraziti, ampak včasih je treba za moškimi kaj popucati. A ne? Tudi v zgodovini, a veste, ko so prišle ženske na oblast, ne, so moški vedno pustili kakšen nered. Ne? In ko je prišla močna ženska, takrat je pa nastopilo obdobje miru, blagostanja, ni bilo vojn, razvijala se kultura, poljedelstvo, industrija. Ženska je v bistvu gostila na svojem dvoru znanstvenike, umetnike, ne? Se samo spomnite, se Marija Terezija, Elizabeta I, Katarina Velika, to so vse slavna ženska imena, so bile izjemno močne ženske, ki so delovale v patriarhalnem svetu. Da so lahko bile takšne, kot so morali biti izjemno zvite, pa so še zmeri obdržale svojo ženskost, ampak so pa imele nekaj tistih moških karakteristik, ne, da so jih pripeljale naokrog, ne, moške. In na koncu so imele vse lepo poštimane, ne, takole so jih imele postrojene, vse te moške. Ne. Tako da jaz mislim, da ženske znamo biti tudi dobre voditeljice in včasih je pa pride čas v zgodovini, ko morajo ženske prevzeti vajeti, da se konča kakšna vojna ali pa da se prinese blagostanje v kakšen del sveta. In morda smo zdaj ob pravem trenutku, na pravem času in naj gre v tej smeri naprej, ampak vendarle glede na to, da smo tik pred koncem in ker vas ne bi rada pustila povsem brez glasu, če imate morda zdaj kakšno željo vprašati tudi kaj knjigoveškega recimo o naši gosti, potem vas zdaj prosim, da razmislite o tem. Jaz bom pa tale čas, ko boste vi razmišljali in ko bom prosila tudi morda za pomoč pri tem, da bo vam mikrofon odnesli na okoli, vprašala še eno tako zadnje vprašanje vredno knjižnice. Zanima me namreč čisto tako, glede na to, da ste radi brali že kot otrok, da vidim, da ste izjemno podkovani in da ste veliko brali strokovne literature, ste pa gotovo tudi vse ostale in da pišete zgodovinski roman, da ste ga napisali, morda še kak pride? Ja, sej vem, da tule me bosta samo pa Nataša že malo gledala, vsakič obljubljam bo, ne. Ampak zdaj sem si rekla, lejte, če bo poletje mirno, a ne, potem pa mi res do jeseni uspe napisati nekaj, upam, da zanimivega spet. Bom imela spet eno zelo močno žensko, drugačno sicer kot Greta, postavila jo bom pa 10 let naprej, v leto 1645. Takrat je na Slovenskem bil en tak večji val kuge in bo mogoče spet mogoče povleči kakšno sporednico z današnjim časom. No, zdaj pa nič več o tem, da nam ne boste preveč povedali, ravno dovolj, da nam ostane lakote nekaj po dobri knjigi, ampak me pa vseeno zanima, a bi vi priporočili recimo kakšno dobro knjigo, vem, da ste brali zgodovinske reči, da ste zelo imeli radi zgodovinske romane. Kaj je recimo takega, kar vam je ostalo v spominu in kar bi morali recimo prebrati, ko imamo čas in ko bomo vašo knjigo seveda že prebrali od začetka do konca? Jaz ne bi rada, da to zdaj zveni klišejsko ali kakorkoli, ampak meni je še vedno, moja najljubša knjiga je še vedno ostaja Ime rože Umberta Eka. Jaz verjamem, da je mnogi, da ste jo prebrali. Mene je navdušila ta knjiga, vem, prebirala sem jo
še ko sem bila študentka in to sem dolgo v noč sem jo prebirala, res fascinantna knjiga. Ja, treba se pretolči, sicer čez nekaj prvih strani zna biti zelo kakšen opis, zelo podroben, ampak ima pa zgodbo, izjemno zgodbo in ogromno, ne, tudi zgodovine, sploh, mislim, meni pisatelj sam, a ne, Umberto Eco, eden najboljših pisateljev, tudi druge njegove knjige sem rada brala. Pa konec koncev tudi tale naš Vladimir Bartol Alamut je tisti, ki ga je vredno vzeti v roke, kjer, če pa človek malo pogleda čez planke ven drug del sveta in sicer tudi zgodovinska knjiga, no, z izjemno zgodbo, ampak v drugem delu sveta. Blazno rada, pa to moram povedati, berem pa vse, kar se napiše od Henrika VIII, ne, angleškega. Ne. Ta je men tak, mislim, se ni, mislim, ne bom rekla, da je to zdaj moja najljubša osebnost zgodovinska, ne, ker je bil zelo krut, ne, proti koncu življenja. Ja, pa ampak, do žensk tudi ni bil prijazen ravno, ne? Kako? Do žensk tudi ni bil ravno prijazen. Ja, ne, ni bil ravno prijazen, ne, veste, on je imel 6 žena in z vsako je imel en problem, ne. Imel je pravne probleme z njimi predvsem, ne, ampak vse te njegove ženske, a ne, predvsem prva, ne, pa tudi druga, predvsem prva pa druga, no, pa ta zadnja se mi zdi, no, so bile tudi zelo močne. Ne, da so zdržale pri enem takem človeku. Ne. Ampak meni je recimo fascinantna njegova zgodba, predvsem z enega vidika. Kako je strast človeška, ker jaz mislim, da pa predvsem tukaj je bila strast, ne, strast enega človeka spremenila celo Anglijo. Kako je človek v tisti želji dobiti žensko, človek, moški, v želji, da dobi žensko, bil v bistvu pripravljen razsuti svoje kraljestvo in spremeniti celoten ustroj oziroma spremeniti veroizpoved, razsuti vse samostane in v bistvu peljati Anglijo v čist neko drugo smer, kot je bila na začetku začrtana. Ne? In zato je on meni en taka zelo fascinantna, pa hkrati seveda kontroverzna zgodovinska osebnost in vsem, če še ga ne poznate tako dobro, vam priporočam, da se pozanimate o Henrikovi zgodbi. Mislim, da vas bo zanimala z več vidikov. No in zdaj, če vas zanima še kaj drugega, razen Henrika VIII, pa kar dvignite roke, pa bo prišla do vas z mikrofonom.